zakon o socialnem podjetništvu prinaša kar nekaj pozitivnih novosti za najbolj ranljive skupine ljudi, kot so starejši od 55 let, invalidi in drugi, ki se težko vključujejo v delo in so odvisni od socialnih transferjev. Tudi cilj je, da se pasivne socialne transfere aktivira tako, da se te skupine ljudi vključijo v delo, kajti delo je tudi socialna kategorija in veliko pomeni ljudem, da se izboljšajo samo podobo, da so zaposleni, čeprav ne dosegajo tistih delovnih ciljev kot preko normalno zaposleni. Gre za neprofitno delo, se pravi, ni glavni cilj socialnih podjetij profit, ampak vključenost ravno teh skupin ljudi. Tudi danes že obstoja nekaj oblik socialnega podjetništva oziroma deloma, kot so invalidske delovne organizacije, tudi društva, pa nekatere zadruge, tudi Evropa pozna podobna socialna podjetništva, tako da se pričakuje, da bo tudi v Sloveniji več teh socialnih podjetij, kajti to so, delujejo v bistvu na tistih področjih, kjer so družbeno še potrebna, niso pa tako zanimiva, kot so pomoč javnim podjetjem, pa tudi seveda se vključuje prostovoljstvo in kot sem omenil, se lahko več ljudi vključuje, tistih, ki zdaj niso imeli možnosti vključevanje v delo.